V današnjih novicah med drugim. Danes je mednarodni dan muzejev. Darko Ajdič 140-tič daroval kri. Voščenim zgodbam prestižna nagrada. Lepo pozdravljeni. 18. maj je mednarodni muzejski dan, ki letos poteka pod sloganom Muzeji, trajnostni razvoj in družbena dobrobit. Dan so muzeji po vsej državi obeležili z dogodki in odprtimi vrati, tudi v Beli krajini. Že leta 1977 je Mednarodni muzejski svet zaznamoval 18. maj kot Mednarodni dan muzejev z namenom večje prepoznavnosti muzejev v družbi. Muzejska hiša Semič je danes odprla svoja vrata, obiskovalci, mlajši in starejši, so si lahko brezplačno ogledali tri stalne razstave. Imamo center narave Bele krajine, kjer se dotaknemo štiri zgodbe, se pravi geologija, Kraški svet z umetno jamo voda in naša najbolj prepoznavna naravna znamenitost breze, pod njo rastoči stelniki, gobe in seveda travniške orhideje. Potem je Semič v 20 slikah, se pravi predstavljena vse od prazgodovine do 20. stoletja in še vinogradniška zbirka. Obiskovalci imajo v muzejski hiši torej kaj videti. Zelo je lep, sploh zdaj, kaj so ga na novo obnovili. Mi je v redu. Ker je dolgo bilo to vse zapuščeno, zanmarjeno, skoraj kot ne zgledate sred Semiča, no pa so se pa vendar odločili in vse lepo uredili. Prav vesela sem, da nas obiskujejo vsi od najmlajših do najstarejših, tudi gospe so danes prišle si pogledati, sicer so že bili te ljudje v naši muzejski hiši, ampak vedno kaj novega odkrijejo in to nas prav veseli in tudi mene. V Semiški muzejski hiši pa lahko dobite tudi ideje za zanimive izlete. S tem, ko ljudje hodijo v muzeje, spoznavajo kraj, spoznavajo destinacijo, v tem primeru Belo krajino. In prav kar se nahajamo v centru narave Bele krajine, ki je res specifična in veliko pove in na podlagi nje, dobite ideja, kam se lahko grete po Beli krajini in Semiču. Muzejska hiša Semič je tako odlično izhodišče. Na Univerzi v Novem mestu vse skozi spodbujajo mednarodno sodelovanje in znanstveno raziskovalno delo. Približno 100 strokovnjakov iz 6 držav je tako na današnji 12. znanstveni konferenci predstavilo prispevke o globalizaciji in družbeno-ekonomskih spremembah v Evropski uniji. Namen mednarodne konference, ki jo prirejata fakulteti za ekonomijo in informatiko ter poslovne in upravne vede, je poiskati odgovore na pereča gospodarska vprašanja, ki jih sprožajo spremembe v ožjem in širšem družbenem okolju. Pri čemer pa velja, da če smo nekoč naslavljali na trgu dela problematiko velike brezposelnosti, je danes problem ravno obraten, torej pomankanje delovne sile na različnih področjih našega življenja. Na drugi strani pa vedno pogosteje prihajajo v spredje aktualne teme, torej digitalizacija, informatizacija poslovnih procesov. Pa tudi zelena ekonomija in trajnostni razvoj. Kot poudarja je hitrost sprememb na vseh področjih, predvsem pri digitalizaciji in trajnostnem razvoju, potrdila nujnost medsebojnega sodelovanja znanstvenikov in strokovnjakov za uspešno reševanje izzivov globalnega okolja. Zaista se treba danas globalizacija posmatrati sa više multidimenzionalnih aspekta. Jedan od njih je socioemocionalna inteligencija. Naša globalizacija nije ostala previše prostora i vremena za emocije, već su dominantne neke druge teme koje su ekonomski profiti i sl. Svijet i opšte globalna priča je dovedena u žestoku krizu. Samo u posljednjih 20 godina 21. vijeka dogodilo se nekoliko, recimo, četiri velike ozbiljna tektonska poremećaja. To je mnogo više nego što se događalo možda u jednom milenijumu u vremenu u kome mi živimo. Velika gospodarska kriza leta 2008, v zadnjem obdobju pa pandemija COVID-a, ukrajinsko-ruska vojna, migrantska kriza in potres v Turčiji, dodaja. Na srečanju so poleg raziskovalcev sodelovali številni strokovnjaki iz prakse. Med drugim so obravnavali izzive na področju človeških virov v zdravstvu in širše ter šolstvo in poslovnih procesov. Domači predavatelj Srečko Devjak se je dotaknil vpliva inflacije na poslovanje in uspešnost bank pri nas. To je
manj običajen pojav, ker smo bili mnogo let do zdaj priča nizki stopnji inflacije, nizkim obrestnim meram in tako naprej. Tako da nekako postavlja se odprto vprašanje, kaj to zdaj pomeni za slovenski bančni prostor, pa še bolj pomembno je, kaj to pomeni za slovenska podjetja. Na univerzi sicer v tem tednu gostijo tudi 25 zaposlenih z partnerskih univerz z območja nekdanje Jugoslavije. Čebelarsko društvo Trebnje, katerega začetki delovanja segajo v leto 1909, ima po 33 letih nov prapor. Slovesno so ga razvili na nedavni prireditvi na Lanšbrežu, kjer je zadnji del svojega življenja v 18. stoletju preživel Peter Pavel Glavar. Čebelari se tradicionalno srečajo ob obletnici godu Petra Pavla Glavarja, duhovnika, ki je po selitvi na Lanšbrež tukajšnje kmete učil, kako obdelovati zemljo, gojiti zdravo živino ter pridelovati dobro vino in med. Noben se ne zaveda, ali nam je bilo to zdaj nerodno povedati, da je tukaj na tem mestu za kapelo, v tem poslopju bila prva čebelarsko-vrtnarska šola. Veste, in to je 1781, ko je učil čebelarstvo in vrtnarstvo. Takrat so rekli vrtnarstvo, sadjereji, takrat ni bilo tone. No in zato smo tudi mi njemu zdaj v lanskem letu postavili še čebelnjak tukaj. Letošnje srečanje dolenskih čebelarjev je sicer minilo v znamenju razvitja novega, drugega prapora čebelarskega društva Trebnje. Prapor nas spremlja v bojnih vrstah, se čas reklo, posotne in na praznikih in na pogrebih in tako. Pa slabo vreme, ampak pri takih stvarih ne moreš na slabo vreme gledati. Denarje in tazga bruta, kad kvalitete so bile slabe in ga je zob časa načel. In smo se letos odločili, da moramo narediti novega. Prapor je blagoslovil ljubljanski stolni prošt Jožef Lap. Slovesnega dogodka se je udeležila večina od nekaj več kot 80 članov društva. Čebelarim že od 13. leta naprej, v družin sem pa že četrta generacija, da je že krepklo čez 30 let. Od majhnega sem bil v temu, no, od očeta se navadil in pač neki smisel, pač, kot sam pravim, bo zadnja stvar, ko bo šlo od hiše, ne, pač, nekaj posebnega. Ne. Jaz sem prišla v čebelarstvo pravzaprav nenamenoma. Navdušil me je zato en gospod, ki mi je dal svoje čebele, učil me čebelarstva in me navdušil in ko enkrat se zanimaš, padeš od čebelarstva, si ostaneš noter. Pred bližnjim svetovnim dnevom čebeli in relativno slabim začetkom sezone so oči čebelarjev uprte v prihodnost. Glede na to, kako smo čebelari, slovenski čebelari, aktivni, mislim, da je prihodnost lahko svetla. Po drugi strani pa me skrbijo te spremembe v okolju, v naravi, ki pa ne obetajo nič dobrega za čebele. Na Lanšpržu, ki se razvija v regijski center čebelarstva, so poleg čebelnjaka in 60 visoko debelnih starih sort jablan in hrušk ter obstoječih spominskih obeleži, ob tej priložnosti spominsko ploščo dobili še Juri Jonke, Jožef Jerič in Fran Levstik. Sevniški spominek voščene zgodbe pa je prejel prestižno priznanje Mednarodnega inštituta za gastronomijo, kulturo, umetnost in turizem. Komisija je namreč prepoznala edinstvenost ročno izdelanega spominka in avtorici Tjaši Messinger podelila nagrado za najboljši ekološki izdelek. Izmed 29 prijavljenih izdelkov iz 8 svetovnih oziroma evropskih regij gastronomije je sevniški spominek edini iz Slovenije, ki je prejel nagrado. To je trajnostna alternativa za alufolijo, ki jo lahko uporabljamo za ovijanje oziroma pokrivanje vseh vrst živil. Izdelujem jo sama, zdaj že 3 leta pa pol. In letos smo nadgradili to zgodbo še v en komplet, navezavo na sevniško voščenko. Nastal je torej trajnostni spominek s pridihom preteklosti. Jaša je rokodelka, ki je znala pograbiti stvari iz lokalnega okolja s svojim spoštovanjem do tradicije, narave, do trajnostnega načina življenja. Je tudi prepletla zgodbo sevniške voščenke in njenih čeberolc, alternative za živilsko folijo in vse skupaj povezala v eno zgodbo, katero smo nadgradili tudi s certifikatom kolektivne blagovne znamke Sevnica Premium.
Vsekakor gre za odlično promocijo ne samo Sevnice, ampak tudi celotne Slovenije. Ta izdelek je precej drugačen, precej zunaj pričakovanega okvirja, pa vendar nekako je povezan z to identiteto, z lesom, z sevniško voščenko, z jabolkom, z naravnim izdelkom, naravne folije iz čebeljega voska. Edinstven spominek bo med septembrom in februarjem, ko se skladišči sevniška voščenka namesto lesenega posnetka vseboval svež sadež. Darko Ajdič iz Češenc v Mirnopeški občini je med redkimi, ki so darovali križ 140-krat. Dopoldne sta se mu za to humano dejanje zahvalili predstavnici Novomeškega rdečega križa. V zadnjem desetletju, kar zadeva območno združenje Novo mesto, je Ajdič šele drugi s takšnim jubilejem, štirje pa so življenjsko tekočino prispevali še večkrat. Za zdravega človeka ne bi smelo biti ovir za darovanje krvi, meni Ajdič, ki to tradicijo ohranja že desetletja. Od leta 1970 srednji šoli sem daroval kri prvič. Potem sem nadaljevalo po vojski, potem po službi. Že več kot 40 let ustraja pri tej človekoljubni dejavnosti. Mislim zaradi humanosti, ne? Ker moja darovana kri je marsikateremu rešila življenje. Doslej je namreč pravi daroval približno 70 litrov krvi in bo tudi v prihodnje, saj se počuti dobro. Nič ni samoumevno, treba je veliko pozornost, tako krvodajalcem, tako jim ob jubilejih čestitamo, izrekamo čestitke, se jim zahvalimo, izrekamo čestitke ob življenjskih jubilejih, jih peljamo vsako leto na izlet. Zaloge krvi namreč moramo vzdrževati. Tudi treba je motivirati tiste, ki so redni krvodajalci, da prihajajo na redne krvodajalske akcije in seveda spodbujati nove, predvsem mlade, da nabiramo nove krvodajalce. Pri tem so kar uspešni, dodaja. Po podatkih je bilo letos 1737 odvzemov krvi. Pred nedavnim je v novomeški športni dvorani Marof prekipevalo od otroške razigranosti. Potekala je namreč tako imenovana žogarija. Mednarodni projekt je namenjen promociji gibanja, športa in zdravega načina življenja, v njem pa sodelujejo otroci, stari od 7 do 11 let. Projekt, v katerem letos sodeluje 12 mest iz Slovenije, 3 iz zamejstva in 10 iz tujine, poteka na prostem, v primeru slabega vremena pa v športnih dvoranah. In tako je bilo tudi v Dolenjski prestolnici, ko so se morali zaradi dežja z glavnega trga preseliti v športno dvorano Marof. Projekt teka 18. leto, na vsakem dogodku nastopa največ 8 šol, običajno tudi vrtci. Zelo pestra je vsebina od nogometa 3x3 za deklice in dečke. Igra z vami, gospod profesor, pripravimo zdrav lokalen obrok, kviz znanje je zelo pomemben, potem je revijalna tekma samo deklet. In še marsikaj se dogaja. Pestro je bilo tudi v Novem mestu, kjer so pozitivno energijo in dobro voljo pokazali učenci osnovnih šol Otočec, Brusnice, Center in Grm. Tukaj ni samo tekmovalno vzdušje, tudi ustvarjalno vzdušje, tudi razgibano vzdušje. Pa vendar bo ena od teh šol zastopila našo občino, to naše dogajanje tukaj, danes tudi v polfinalu in verjamem, da je to neka odlična priložnost, da nadgradimo to, kar se v naših osnovnih šolah dogaja vsak dan. Projekt v vsakem kraju posnamajo, oddaje pa predvajamo tudi na našem programu. Za konec pa še o posebnem obisku na naši televiziji. Popodne so nas namreč obiskali učenci z ene izmed novomeških šol. 26 nadarjenih učencev 6. in 7. razreda osnovne šole Center je danes spoznavalo delo na televiziji. Najbolj jih je seveda zanimal studio. Nekateri so poprijeli za kamere, drugi pa se opogumili in kot voditelji stopili pred kamero. Vsekakor vprašanj, povezanih z delom na televiziji, ni manjkalo. Toliko iz uredništva novic, ob 20. pa vabljeni k ogledu pogovorne oddaje Muzeji za trajnostni razvoj in dobro počutje. Naredite si lep večer in lahko noč.